Keď zavračani majú tu celo dobar glas. Ekstra kvintet je mlada in redka ženska kvintetovska zasedba s pevko, ki deluje od avgusta 2015. Prihajajo z Koroške in Štajerske, njihov repertoar pa večinoma sestavlja predvsem Avsenikova glasba, posegajo pa tudi po skladbah Alpskega kvinteta, Štirih kovačev in drugih. Na njihovih nastopih ne manjka tudi frajtonarice, s katero popestrijo njihov kvintetovski repertoar, prav tako pa igrajo tudi zabavno glasbo, ki jo v celoti izvaja v živo. Zaigrale bodo dve skladbi, Gremo na Dolensko in Sanjam o jeseni. Smo danes zelo vesele in ponosne, da smo lahko danes tukaj z vami in da pripomoremo k solidarnosti. Prvi dve skladbici sta bile naše skladbici, tretjo, sicer Avsenikovo, pa naj bo skrivnost še za par trenutkov, katero bomo zaigrali, pa posvečamo vsem luštnim fantom iz tukajšnjih krajev. Sans
Thank you.